celodnevna zabava v kopalkah obljublja svet termalnih užitkov, kjer naj bi doživeli telesno in emocionalno prebujenje. Glede na to, da bo pred vrati Valentinovo, bo dogodek še bolj intenzivno kot poprej obarvan z ljubeznijo. V svetu užitkov pa vam bodo družbo delali DJ Alex Cvetkov, DJ Virgin Helena in misteriozni ter sveži duo Danca Makabra. Se veseliš tega, te zabave? Ja. We are looking forward. Se bo ta potem, ko vama v pouspešnem nastopu ali pa morda že med nastopom vrgla vodo in zažurala z ostalimi? Po mojem že kar vmes med špilom, ko šel bom iskati inspiracijo za naslednji komad vodo pa pol hitro nazaj, torej minuto pa pol bom imel časa. Dodatno pa bodo dogodek začinili akrobatski in ambientalni plesavci, ki bodo poskrbeli za vrhunske vizualne efekte. Z ustanoviteljico artistične skupine Ambiental Performances, ki je že stalnica na Spartih, smo se pogovarjali še pred velikim in težko pričakovanim spektaklom. Temeljimo v bistvu na izraznosti, se pravi preko plesa, preko akrobatike, preko različnih tehnik, recimo z ognjem, recimo žongliranja in tako dalje. Popestrimo v bistvu dogodke in ustvarjamo neke ambijente v že obstoječih ambijentih prav z našo prezenco. V bistvu ena od filozofij naših je ta, da kjerkoli se nahajamo, pričaramo nek nov svet, pravličen svet, ki je tako del nas in v katerega verjamemo. Pomemben nam je vsak detalj in to vedno bolj, tako da delamo veliko na maski, na kostumu in na izraznosti. Kaj ne manjka na vaših nastopih? Trenutno zadnje leto oziroma zadnje dve leti, da veliko delamo z ritmičnimi gimnastičarkami in uporabljamo veliko elementov trakov, obročov, pahljač, razno raznih rekvizitev, ki v bistvu delujejo zelo elegantno in pravlično in nežno. Ste pa začeli z dogodki oziroma v ambasadi Gavioli? Tako je. Začeli smo pa s klabingom, z visoko kvalitetnim klabingom, točno v ambasadi Gavioli, kjer smo nastopali dve leti. Kasneje se je potem malo spremenila zadeva in smo obiskovali neke druge klube, spet malo više kakovosti in tako dalje. Ne bom pozabila nastopa na Laurent Garnierju, ko smo v bistvu v zrak postavili elektronskega angela, tako so ga poimenovali. In je bil nastop res zelo magičen in zelo intenziven. Kakšen nastop pa so vam pripravili za Valentinov Sparti? Za spa party naj pričakujejo presenečenje, ki bo seveda dišalo po Valentinovem. Torej, če imate radi nepozabno dobra presenečenje, zdaj veste, kako se boste lahko razvajali sami ali v dvoje.